Lastništvo na območju vojašnice generala Maistra se je z današnjim podpisom menjalne pogodbe uredilo v celoti. V last ga je od mariborske občine dobila Republika Slovenija, v upravljanje 6 hektarjev zemljišč pa Ministrstvo za obrambo, ki ima po letu 1991, odkar je vojašnica v uporabi kot upravljalec, končno v uporabi vsa zemljišča v državni lasti. Ves ta čas je Slovenska vojska uporabljala ta zemljišča, nismo pa bili dejanski lastnik oziroma upravljalec. Sedaj bomo to, ko se bo zemljiško-knjižno izvedlo, tudi postali. Na ta način bo omogočeno, da bo lahko sedaj Ministrstvo za obrambo v ta kompleks tudi več vlagalo. V zadnjih letih je bilo investiranje v vojašnico oteženo. Po ureditvi lastniških razmerij so načrti za vojašnico generala Maistra že v izdelavi. Večina sredstev v prihodnjem obdobju bo šla seveda za kadre ter za modernizacijo, za opremo. Kar se tiče pa infrastrukturnih objektov, pa pristopamo k pripravi vseh projektov za energetsko sanacijo. Računamo tudi na to, da se bo lahko Ministrstvo za obrambo prijavilo na kakšne razpise za evropska sredstva in da na ta način iz namenskih sredstev ter tudi drugih sredstev sofinanciramo najprej obnovo, vzdrževanje, potem pa tudi seveda v prihodnjih letih glede na razvoj modernizacije, se pravi tudi primerne prostore za vso to opremo. Še pred podpisom menjalne pogodbe, s katero obe strani dokončno urejata do zdaj nerazrešena vprašanja, je do zdaj kadetnica normalno funkcionirala zadnjih 27 let, čeprav lastniška razmerja niso bila urejena, ampak zdaj v zadnjih letih je pa to postal problem, ker kadetnica ne more investirati v infrastrukturo. Zato smo vložili dodatne napore, da smo uredili vsa ta menjalna razmerja. Namreč zemljišča v kadetnici so bila v 6 hektarjih občinska. Dogovarjanja med mariborsko občino in državo, Ministrstvom za obrambo, so tekla predvsem o nadomestilu 6 hektarjev zemljišč, ki so bila do sedaj v lasti občine in so vredna 3 milijone 136 tisoč evrov, kot je tudi celotna vrednost zajeta v menjalni pogodbi. Razlika je nastala zaradi tega, ker so bila zemljišča v vojašnici, so stavbna zemljišča. Zemljišča izven vojašnice niso bila stavbna, tako da smo tukaj našli ključ, po katerem smo izpeljali to menjavo. Mene zelo veseli, da smo to zgodbo zaključili, kajti sodelovanje s Slovensko vojsko v Mariboru je odlično. Maribor je ponosni gostitelj velikega dela Slovenske vojske. Veseli smo obnovljene kadetnice, nam je veliko čast. Izkupiček po podpisu menjalne pogodbe je vse, kar se količinskega vidika tiče, za občino zelo pozitiven. Država pa s to menjalno pogodbo na svoj način tudi zaključuje urejanje zemljišč po kadetnicah širom Slovenije. Mi smo dobili nekaj stanovanj, en poslovni lokal v Narodnem domu, predvsem pa zemljišča tukaj okoli v neposredni bližini, ki so za nas tudi zelo interesantne, ker gre čez tudi bodoča obvoznica, pa za samo širitev dejavnosti v Radvanju pod Pohorjem bodo pomembna v prihodnosti. Kot kaže, ima tako ena kot tudi druga stran za novo pridobljenimi zemljišči že kar konkretne načrte. Po 27 letih, ki so bila potrebna za ureditev in prenos vseh zemljišč na območju vojašnice generala Maistra, se v Mariboru s tem podpisom ta zgodba v Mariboru tudi končuje.